Za nami je uspešna turistična sezona, nova pa že pred vrati. Pomembno vlogo pri predstavljanju turistične destinacije imajo tudi turistični vodniki. Niko Rakovec je lokalni turistični vodnik. Z njim smo se pogovarjali o poklicu turističnega vodnika, o izzivih, s katerimi se pri delu sooča in še o marsičem drugem. S turizmom ste se srečali precej zgodaj. Začeli ste kot natakar, pa še vedno ostajate v turizmu. Vodite razne prireditve, pa delate tudi kot turistični vodnik. Kako bi z nekaj besedami opisali ta poklic? Po čem se razlikuje recimo od ostalih stvari, ki jih počnete? Zakaj je tako zelo poseben, da ste se odločili zanj? No, jaz res, kot ste dejala, v turizmu delam že dolgo let, najprej kot natakar, potem na raznoraznih prireditvah kot moderator. Zaradi znanja tujih jezikov so me včasih prijatelji, ki so me poznali na Bledu, poklicali, da mi pomagaj pri mojih gostih. In potem sem se odločil, da če že pomagam, če že to delam, bi bilo fajn, da to delam na nekem višjem nivoju, in sem se prijavil na izpit za turističnega vodnika. In potem spletom okoliščin zaradi zdravstvenih težav sem svojo drugo dejavnost, kam nosištvo, opustil in se res zdaj strogo orientiral na turizem. Tudi najprej sem nekoliko začel deloval s temi domačimi blejskimi agencijami, potem so mi spoznali tudi tujci, sodelujem tudi z turizmom Bled, ko pri vodenju kakšnih novinarjev ali kakšnih drugih gostov, ki jih imajo, oni, če sami seveda njihovi sodelavci nimajo časa, pa pokažem ta naš lep konec Slovenije. Ja, Bled je med turisti zmeraj bolj priljubljena destinacija. Zdaj, lansko leto smo beležili 1 milijon to nočitev, pa potem več kot 500 tisoč obiskovalcem na Blejskem gradu. Kako pa poteka neko klasično vodenje, ko gosti prvič pridejo na Bled, kaj jim najprej pokažete, kam jih potem peljete naprej? No, to je zelo odvisno, za koga, s kom delaš. Od določenih agencij pride že izdelan program in na hitro otok, grad in potem grejo oni naprej. Od določenih agencij pa recimo dobim povpraševanje, da jim sam sestavim kakšen program in tam jaz z veseljem vključim še kaj drugega, razen samo otoka, gradu, mogoče Vintgar, mogoče kakšno čebelarstvo ali kmetijo Dornik, kjer jim pokažemo ta njihov etnografski muzej, ki je res nekaj avtentičnega, lahko rečemo, ker je to ena taka privatna zbirka, ne da je to neka od nekih kustosov, nekih muzealcev sestavljeno, ampak je res tisto, kar so v bistvu zbrali po vasi v svoji stari hiši, ki je stara čez 200 let, in to shranili in zdaj prikazujejo kot res tisto pravo dediščino. Potem pa seveda zbleda včasih tudi kam ven proti Bohinju, v Kranjski gori in še več. Se pravi, prilagodite potem skupinam vodenje? Ja, oni večinoma povejo, koliko časa bi želeli ostati, en dan, dva dni ali samo eno dopoldne, in potem se program pač temu priredi. Nekateri želijo tudi, da se jim organizira kosilo, nekateri želijo, ne vem, da če so manjše skupine, kakšno kočijo ali kaj tazga. Skratka, zelo, zelo je različno od tega, odkot gosti prihajajo, od njihovega budžeta recimo do interesov, ali jih bolj zanima lepote narave, ali jih bolj zanima kultura, ali jih bolj zanima naša zgodovina. Skratka, ne bi mogel to zdaj, po domač povedano, popredalčkati, kam kdo spada, ampak je zelo, zelo različno. Kako pa se recimo turistično vodenje na Bledu razlikuje od ostalih, ki jih recimo vodite po drugih krajih na Gorenjskem, Radovljica, Žirovnica? V čem so izzivi, s katerimi se soočate recimo tukaj na Bledu? No, na Bledu je že nekaj problemov, recimo v sezoni zaradi same gužve. Včasih prideš na Mlino ali kam drugem, ni pletne. Prideš na grad, bi želel gosta peljati v tiskarno, bi ga želel peljati v vinsko klet,
pa tam že dva kolega stojita v vrsti, da bosta prišla na vrsto in potem je to treba nekako izimprovizirati, pa preskočimo, pa gremo v muzej, gremo. Dočim recimo Radovljica, še peljemo po Radovljici, približno urco, urco in pol, se vedno najde prostor, kjer se lahko postaviš skupino in jim obrazložiš nagradu, pa recimo, če je 10 skupin in če bi 10 vodnikov s svojim glasom, vsak svojim razlagal, bi bilo to en kaos, tako da se jaz probam zmeraj nekam umakniti nakraj, da me moji gostje slišijo, pa da s tem seveda ne motim drugih skupin. To je mogoče ne bilo taka specifika, tudi na otoku, recimo včasih 10-15 pleten in gosti iz vseh držav, tam je mešanica jezikov in glasov, tako da se prilagajamo. Ja. Kako pa vi recimo motivirate, če dobite neko mlado skupino turistov, pa jih peljete na grad, recimo pogledati to muzejsko zbirko, pa razlagate v zgodovini, ki marsikomu ni tako zelo zanimiva. Kako jih motivirate in pritegnete, da vas res poslušajo, pa potem, da nekaj od tega tudi odnesejo s sabo domov, neko novo znanje? No, verjetno je res treba imeti en tak nastop, pristop do vsake skupine posebej. Ne, glede na starost, glede na nacijo, glede ne vem, na njihovo razgledanost, njihovo znanje odprej. Nekateri pridejo s tem, da že vse poiščejo na internetu in ti v bistvu samo potrjuješ tiste informacije, ki so jih oni že zbrali. Nekateri pa pridejo čisto nepripravljeni. In ne vem, nagradu recimo imam jaz za mladino eno tako zanimivo vprašanje, ko pridemo v sobe, kjer so te kamini, peči, a ne? Prečem, kje so pa oni to kurili? Ker zanimive so te peči, ki nimajo odprtine za kurjenje, ampak so se je kurilo z druge strani, a ne? In s tem nekako ni pritegneš njihovo pozornost, oni gledajo krog in krog peči, ki bi pa jaz tlele ogen za kuru, pa podobno recimo v tisti zadnji sobi in pokažemo, kakšen WC so imeli včasih. Tiste najmlajše zelo zanima, kakšno orožje, kakšni oklepi. Za vsakega pač nekako oceniš, kako bi pritegnil njegovo pozornost in ko ti njegovo pozornost enkrat imaš, lahko to nit pelješ naprej in te poslušajo. Jaz mislim, da velikrat bom povedal primer, ko sem jaz prvič delal kot nekako vodnik v Finžgarjevi rojstni hiši v Doslovčah, pa so mi otroci rekli, a zdaj už pa šolske skupine, o, boš videl, nače se navajo poslušali. Pa to jaz moram reči, da sem v Finžgarjevi rojstni hiši več kot 20 otroških skupin do zdaj imu in enkrat nisem v problema, da bi bila kakšna gužva, da bi bila kakšen, da bi otroci bili nepozoren, ampak so poslušali, ker mogoče nisem res glih s tistimi literarnimi deli, ampak res z življenjem Finžgarja in z njegovimi zadevami. Tako pa tudi tukaj, recimo, če bi otroke oziroma mladostnike utrujal z nekimi letnicami od do, verjetno bi jih malo njihova pozornost odplavala, če jim pa poveš kakšno zgodbico, kakšno primerjavo recimo s starimi časi in današnjimi časi, pa jih to kar zanima. Kaj pa še neizkoriščen turistični potencial? Obstajajo na Bledu in v njegovi okolici skriti kotički, ki jih turisti še ne poznajo? Ja, sigurno je nekaj takih kotičkov. Jaz moram reči, da jaz sem na Bled priseljen, ampak tukaj že 35 let živim aktivno in nekaj takih stvari bi se sigurno najdel, vsekakor bi se pa tudi lahko najdel neke alternative za tisto, kar je zdaj preobremenjeno. A ne? Seveda mi ne moramo zgraditi novega gradu pa novega otoka, a ne? Ampak če recimo rečemo Vintgar, imamo zraven pokljuško sotesko, ki je enako lepa, pa jo na dan obišče 10 do 20 ljudi, medtem ko se v Vintgarju čaka pol ure, da prideš do karte, potem pa z ramo obrami not pa ven. Mogoče kakšna tematska pot, zdaj pred dvemi dnevi je bil svetovni dan turističnih vodnikov, a ne? Je bilo tudi tukaj na Bledu vodenje, sicer nekako se je kolegica obiskovalce spoznala z Josipom Plemlom,
našim matematikom. Tako da mogoče še kar nekaj ljudi na Bledu, ki bi bili za predstav poleg Riklija, recimo, pa tudi v teh vaseh, Zasip, Ribno, Selo, Mlino, je dost zanimivih stvari, recimo mogoče za kakšne take kolesarske izlete, pa se ostavite eno drugo. Tudi ponudba domače hrane je kar pestra, tako da mislim, da je na tem področju še veliko. Je pa res, da se, kot sem že prej dejal, da je ogromno, ogromno nekih skupin, ki prihajajo na Bled ravno takih, ki imajo že izdelan program in jim zelo težko še kaj zraven ponudiš. Glede na to, da ste turistični vodnik, verjetno ste si ogledali novo strategijo blejskega turizma. Kaj pa menite glede tega, recimo, kje so možnosti za izboljšavo na Bledu, na področju turizma, po vašem mnenju? Jaz mislim, da moram priznati, da se nisem prav veliko poglavljal, ker zdaj trenutno že dobre 2 meseca poučujem smučanje v Kranjski gori in pridem domov kar dober utrujen, tako da sem samo bežno pregledal. Me pa tudi tako recimo pri teh debatah razno raznih o blejskem turizmu so zelo čudne. A ne? Po eni strani govorimo, da se na Bledu ne znamo je turizma, da ne znamo turistov privabiti, da nekaj ne znamo, po drugi strani pa jamramo, da je turistov preveč. Se pravi, nekaj se tukaj ne sklada. A ne? Vsekakor bi pa te turiste, ki prihajajo, mogoče bilo treba nekoliko bolj usmerjati. Jaz tudi mislim, da bi Bled kot tak skoraj da mogel imeti neko obveznost lokalnega turističnega vodenja, ker vidimo in na gradu in na otoku, ne vem, na gradu, ne znam kitajsko ali korejsko, ampak na gradu vodnik z roko kaže proti stolu in vse, kar jaz razumem, je Triglav. Se pravi, da kaže čisto napačne smeri. Zato tudi recimo je zelo velikrat težko te goste iz azijskega področja, ko ti kot vodnik, če te že najamejo kot lokalnega vodnika, ti njihovemu vodniku, ki še sam zelo slabo zna angleško, nekaj razlagaš, kaj je pa on svojim gostom povedal naprej, ti pa tudi slučajno ni jasno. A ne? Tako da bi morali to nekako tudi prihajajo razno razni brez kakšnega koli spremstva in kakšno informacijo, kakšno znanje te gosti odnesejo ob Bledu domov, nam ni jasno, ker pač njihovega jezika ne razumemo. Kaj pa recimo po vašem mnenju mora pa imeti en dober turistični vodnik, da potem podaja prave informacije in da res ljudje odhajajo z nekaj več znanja o kraju, katerega so obiskali? No, jaz mislim, da je prva in osnovna stvar je, da mora imeti svoj kraj rad. Pa tudi svoj poklic. Če to dela samo zato, da bo zaslužil nek denar, potem ta storitev verjetno ne bo glih najboljše upravljena. Seveda tudi izobraževanje, ki ga tukaj izvajajo za lokalnega turističnega vodnika na tem področju Julijskih Alp in pa seveda še veliko more tudi sam obiskati krajev in prebrati, ker v tem recimo 2-mesečnem izobraževanju dobiš tiste osnovne smernice. Če pa hočeš kaj nadgraditi, se moraš pa sam s tem ukvarjati. Verjetno tudi nekaj retoričnih sposobnosti, pa mislim, da turistični vodnik ne sme biti blefer. Ker gostu moraš res podati tisto, če te včasih kdaj kaj prašajo, pa ne veš, je bolj, da rečeš, da ne veš, kot da predajaš neke bučke in slej ko prej bo to se vrnilo ali v okviru neke pritožbe v agenciji ali pa te bo že kaj eden pocukal za rokav, bo rekel, čakaj, to pa ni bil 15 stoletje, to je bil pa 18 ali pa 19, ne? In tam pa izpadeš pred vso to množico, nek ne vedneš, mislim, da to ni prijetno, pa o tem se pa razve naprej. Ne? Niko Rakovec delo turističnega vodnika opravlja že 4 leta in v tem času, kot sam pravi, še ni naletel na nobeno večjo težavo. Verjetno imajo težavo vodniki, ki pridejo od zunaj, ki ne poznajo do tega le okolja, ki ne poznajo, recimo, ne vem, ki recimo v svojem mobilniku nimajo
telefonskih številk 10 pletnarjev, ki nimajo telefonskih številk, nekaj gostincev na Bledu, ne poznajo ljudi na gradu, ki bi jih lahko v primeru, ne vem, zamude, kakšne spremembe programa tekoče poklicala. Ne? Jaz pa moram reči, da tudi če se je kdaj kje zataknil, sem pač rekel v skupini samo moment, da uredimo tole zadevo, sem obrnil dve telefonske številke, pa se je, ne vem, kosilo prestavilo za eno uro ali pa pletna za dve ure. Tako da, če poznaš kraj, če sodeluješ z ljudmi v kraju in če komuniciraš, komunikacija je tudi ena od osnovnih stvari, ki more teči tekoče, potem nimaš velikih težav. Ne? Svoje delo opravlja s srcem. Že pred leti se je preselil na Bled, takrat se je vanj zaljubil in ta zgodba še vedno traja. Sem zelo rad med ljudmi in meni je praktično cela obala jezera, če srečam koga, če se ustavim na kavo, nimam, da bi rekel, najljubšega lokala, nimam najljubše klopce ob jezeru, ampak Bled je lep, Bled je lep, kamarkoli pogledaš in mi se tega lahko, moram reči, da večina domačinov se tega zelo malo zaveda. Ne? Jaz verjamem, da je tukaj na Bledu kar precej ljudi v starosti, recimo moji starosti, ki še niso bili na gradu, pa živijo na Bledu dolga leta, niso bili na otoku, niso bili na vrh straže, a pa še kje druge. A ne? In jaz moram tudi priznati, da je meni lepote Bleda, v bistvu sem jih cenil in poznal, ampak skozi ta poklic in skozi oči gostov, ki jih vodim okrog, sem ga začel gledati nekoliko drugače. Ne? In ga zato želim tudi gostom predstavljati, zato sem pred 4 leti tudi začel z iniciativo brezplačnega vodenja po Bledu, tako imenovani Free Tour Bled, ki se odvija od maja do konca septembra. Vsak ponedeljek, sredo, petek se dobimo pred park hotelom in gosti je pač naključno iz apartmajev, iz hotelov, od koderkoli pridejo, lahko pa seveda tudi domačini, ki bi rad kaj izvedeli, brez predhodne najave, pridejo na ta free tour in približno eno uro pa pol sprehoda ob obali Blejskega jezera in razložim se od Riklja Prešerna do starih blejskih vil, tamle pred občino, pa otoku, gradu in še kaj. Tako da rad pokažem to tudi našim gostom.